Najprej hvala za ponovno obisk. Vesel sem, da bomo tudi danes posodobili par stvari, še posebej iz ene izmed tem, ki je meni osebno daleč najljubša. Če bi mogel eno si izbrati od vseh, na kjer govorim, bi govoril na teme ženske so z Lune, moški so z Marsa. Danes vidim, da spet pretežno imamo damsko publiko in pa enega inteligentnega džentlmena, da dela na tem. To je zelo dobrodošlo. To nam je lahko v pomoč pri tem, da vidite, kakšna odgovornost je sploh na damah v teh časih. Sicer ne bi moški bili tisti, ki ne bi prebijali, pa pelali, pa asistirali v večini primerov, ampak vidite, da smo malenkost zaspali na raznih nivojih in zato bom danes poskušal v tej urci dobri nakratko opisati, kako deluje psihologija enih pa drugih. Spet nič ni črno-belo, samo po sebi, vsak je specifičen, vsak je manj drugačen. Če boste imeli karkoli mes vprašati, komentirati, vprašajte. Drugače bi pa zadnji del bolj posvetili temu diskusije. Opazili smo to, da kadar je ženskam težko, je ponovadi vsem okrog nas težko. In obratno, ko ste ve, resnično posijete, ko žerite, vse okrog nas žeri. Ena izmed ključnih razlik v mentaliteti enih pa drugih je to, da se vsi slišite, če ta glasno govorim. Se sliši glas? Ne? Pejca, Mirta sem pej. Mirta, čist zraven. Andreja se kaj ogroženega počuti. Ameč, varnega, zaščitenega. Skrbimo za cel planet. Zaščitenega. Glede na to, da je rekel, kdo običajno hodi na njegova predavanja, mislim, da je čisto dobro. Pa tudi to vete, kak je, ko je otrok mali se na prihod na svet pripravljal, pa je rekel, ne, oče moj, kdo me bo tukaj ščitil, ne, kako se bom znašel tukaj brez tebe. Pa je rekel, le, imam jaz posebnega ambasadorja, ki bo za tebe skrbel, pa otrok reče, nekaj ga bom prepoznal, ne, tega ambasadorja. Pa je rekel, ime mu je mama, tako da, ne, kaj je boljšega, ko biti za 20, 25 mamami vkrožen, ki so pa drugače skrbijo za tebe. Tako da, začel bom z praktičnim primerom, stopazil to, da recimo moški še, tudi če smo zapufani, če imamo hude probleme v življenju, glavno, da greš nekam ali na bicikl, ali nekam na fešto, ali pre televizijo, pozabiš in pufe in probleme in obratno, ženska, tudi ko imate vse aranžirano, vse poštimano, lepo za 10 let naprej, eksistenca preskrbljena, otroc na svojem, zdravje ne nagaja, ampak še ko se nekam v džakuzi naštimaš, stalno prihajajo neke misli, ne, kaj pa to, kaj pa pegelcem, kaj pa uno, kaj pa zdravje, kaj pa tašča, kaj pa sosed, je tako. In spet eden, ki tega ne pozna, lahko reče, ne, ženske so čudne, kar spet ni res samo po sebi, tudi ne, moški radi pospešujemo, da ženske želijo samo denar, pa ženske rade date nazaj, da želimo moški samo seks, kar spet oboje je del življenja, ampak nikakor ne v taki črno-beli meri, kot se rado predstavlja. Tako da, ena ključna razlik v mentaliteti enih pa drugih je v tem, da moški, ko razmišljamo oziroma ko delujemo na razumski ravni, takrat naša čustva počivajo. Jaz recimo, ko predavam, kadar je fokus jasen, sploh ne razmišljaš ali o žlahti ali o telesu, delaš tisto, kar je treba, fokus. Obratno, ko je moški zaljubljen, pa ko je moški fejst prestrašen, je naša pamet izključena. Kar se vidi v tem, da moški pogosteje popivamo, redkeje pogosteje se drugiramo, pogosteje varamo fizično. Ko sem z enim fantom delal v osnovni šoli nalogo v podaljšenem bivanju, mu probam par stvari dopovedati, on me pa tako več čas gleda takole, mene pa mi mene v učiteljico mlado, tako oči je imel cele popokane na žilca, videl se je rdeče oči in vse, kar sem mu rekel, šlo mimo. Pa imam enega kolega, ki ima na čelu šive, pa ga vprašam, ne, kje si to staknil. In rekel, veš, ko sem študiral, ko sem bil mlad, sem hodil po Krškem, pa sem se nekam zagledal, sem se v kandelabr, ne, na slonu, s čelom in je dobil šive. Zato je tako važno za moška, da če želimo biti koristni drugim, da imamo svoje čustva pa čutila predvsem, ne, da jih zatiramo, ampak da znamo z njimi delati. Da niso naša, da ni jeza močnejša od nas, pohota močnejša od nas. Ker pa danes vidimo, kak praviloma redko je to, da bi moški znal svoje čustva rafinirati. Ne zatirati, ampak rafinirati vse. Vidite, da je stanje v odnosih izredno žalostno. In spoh fantje imajo hude muke z učenjem. Poglejte, zgornja triada v šoli.
dijaki, študenti isto. Punce se še nekaj prime. Pri fanti gre pa večino stvari mimo. Zato, ker niso pripravljeni na te spremembe v svojih v svojem telesu. Eden od vzrokov tega je tudi to, da smo stalno v stiku samo z žensko energijo, od samega začetka, prvih 5 let v vrtcih same ženske, pol v šolah, veliko zanje smo na notranjskem eni šoli same ženske, na, kaj je gor, zgorna Posočje, en učitelj na šoli, k sreči ta, resnično neverjeten, ampak je, ni to ok. Zato, ker fanti na tak način preskočimo celo to fazo in spet vsak od nas bi mogel imeti balansirane ženstvene lastnosti, ljubeznivost, nežnost, toleranco in pa hkrati moške, neko red, disciplino, ne, tisto, kar je treba, odgovornost, sploh moška lastnost. Reče se, da se ljubezen moškega kaže v obliki tega, v kakem obsegu razbremeni žensko odgovornosti v življenju. In na tak način se kaže, kako moški lepo skrbi za njih. Ne pa tak, da ji naloži 3 stebre hiše, on pa, ne, bo pa tam ligo prvako čez pa te stvari. Tako da, to ima svoje pluse pa minuse, takšna mentaliteta moških, takšna zgradba in tudi nalogo, vse ima namen v tem svetu. In minus je v tem, da se pravi, ko razumne dela, si haudre, gredo rečeno. Plus je pa v tem, da lahko izrazito jasno, točno vidiš ene stvari, kjer te ne meša sentiment. Obratno pri damah je pa stvar manj drugačna, kjer pa vedno oboje deluje hkrati. Se niti razum nikoli ne izključi, kar vidimo v tem, da redkeje varate, direktno, fizično. Sicer malo pogosteje varate subtilno, to pomeni, zdaj, to se sploh v mladih letih izrazi, kjer punce tako pa drugače s tem, ko grejo skozi vas. To sploh žensko vse vidite, moški tega ne vidimo ponovati. Jaz, ko sem začel to opazovati pred 7 leti, nisem več mogel v gostilne hoditi, ker me je glava bolela, ko sem videl, kaj se dogaja vse tam na nekem nevidnem nivoju. S prijateljem in vse, ko to ni za mene. In raje na drug način zdaj poskušam funkcionirati. Tako da, plus tega, se pravi, vaše ali pa psihologije ženskega uma je v tem, da se nikoli pamet ne izključi. Na račun tega tudi velikrat vidite, kako moškim rade rečete, ja, pa sem ti rekla, ker imate stalno, imate priključeno to, da vidite stvari malo bolj jasno. Nikoli niste popolnoma nerazumske. Minus tega pa je, da v vsaki situaciji na vas tudi čustva vplivajo. Zdaj, to bi bilo super, če bi mi doživljali sama prijetna čustva ves čas. Težava je v tem, da večinoma dan danes doživljamo neprijetna čustva. Kar se vidi v tem, da telesa naša deluje veliko starejša, kot ne bi sicer delovala. Veliko starejša. Človek ne bi 100 let čakal v teh časih, ko živi. Vidite pa že, da če je en stoletnik na vas, tako je župan pri njemu, pa tako je v časopisih, to je žalostno. Tako da, in pa intuicija izredna. Funkcija, še posebej dame imate to izrazito, izraženo. Jaz sem se pred letim kar ustrašil dekleta, s katerim sem takrat živel. Nažalost se jaz isto učim te stvari in zorim in zato sem tudi rabil par odnosov dati skozi, da sem lahko vsaj do neke mere začel spoznavati ta področja. In ko sem po nekaj enem tednu študija, ravno teh, se pravi, psihologije, dela z ljudmi, pomislil tak, da zdaj bi pa pasali za en dan se malo skopati v toplice, pa malo spočiti se, malo glavo zluftati, pride čez vrata, pa ne reče čisto tako nežno, pravi, ti, Andrej, a bi se šla mi je malo skopati zelo toplice, lej, tla se še en teden se zaknila. Pa tako pogledno čudno, nisem neče rekel pol, ker do ne bi preveč. Pa se pa to še ponovi parkrat, pa rečem, zdaj pa ti meni povej, kak točno veš, kaj jaz radim v vsake situaciji, kak ti to, a mi misli bereš, ker če mi vse misli bereš, težko meni, ker niso vse misli. In naredi sem tak, v smislu, neč ni rekla, ampak Andrej, ti imaš te stvari brati vsak dan, pa poslušati, pa v 4 zjutraj se zbujati, pa tuširati se sladno vodo, pa delati askeze določene, pa od ljudi se učiti. Veš, jaz pa imam to vse v sebi. Ampak je od tebe odvisno, ali boš z menoj delal z oslom, ali boš lepo... Jaz sem pa takrat vse, kar bi naj naredil, moški sem naredil. Se pravi, ni imela skrbi, kar se tiče financ, znal sem poslušati, znal sem se obnašati, kako se reče, in sem dobil na račun tega neverjetno mistične sposobnosti nazaj. Ženske ste mistiki vsi ponaradi. Dan danes pa poskušate vašo vrednost, ki ni vprašljiva, na žalost, večinoma dokazovati preko tega, da pokažete, da ste lahko tudi ve, da lahko sitite, da ste močne. Ne? Na tak način, veste, na drug način močne. Prava moč ženske je v obliki tega, da moški razvija sam željo potem, da skrbi za njo. Tem je prava moč ženske. Ne potem, da mu reče, le, jaz tudi znam kositi.
Pa sem rekel, pa na ni šoli, ki je ena punca rekla to, videl sem, kam jo bo pelal. Sicer razumem, zakaj je temu tak, če te oče razočara že, če oče recimo naredi svojih stvari, tako kot bi mogel, itak pride do tega, da začenjaš razvijati neko averzijo do tega in da te mine vse. Ampak sem rekel, le, če boš začela kositi pri 12 letih z laksrco, pri 15 te čaka kombajn, pri 18 imaš pol, ne, kaj so še zraven, boš asfalt polagala tle po konicah, pol boš plužila, ne, pri 20 naprej. In zato je tako važno, da probamo tukaj imeti razum, sploh pa veste tiste, ki nas učite znanosti o odnosih. Vidite, kak dele še 10% moških, maks, ostalo ste ženske na predavanjih. Kdaj ste prvič razmišljali o tem, s kom se boste poročili, pa kdaj? Pa koliko otrok boste imeli? Daj smo mi dva o tem razmišljala. Lahko danes, kako rečemo o tem, da je mogoče prvi čas za to. In vidite, da imate 20 let več prakse na področju opazovanja, kako deluje psihologija v odnosih in zato. Je pa cena za to, da poskušamo iskati načine, kako zaobiti ego moškega, ki je pa še ena entiteta, ki je nisem omenil, se pravi, ko moški deluje na nivoju ega, takrat je naša pamet preslepljena. Se pravi, ali ko smo zelo čustveni, ne razmišljamo, ali pa ko smo užaljeni, ali pa ko nam eden na žul stopi, tudi ne razmišljamo. Zdaj je tako važno za vas, da se v komunikaciji pa v obnašanju izogibate temu, da v moškem vzbudite njegov. Ne, mlade punce probaj naša čutila vzbujati, pa preko tega z nami manipulirati, kar spet ni, je za njih zabavno, na dolgi rok pa tudi za njih ni dobro. Starejši, ko smo pa večinoma, znamo pa ta ego nespretno zbuditi. Zdaj, če sorodnica rekla možu, daj si pa ti še kaj sam naredil v življenju. In vete, kako je to težko slišati, če veš, da se eden trudi, mogoče malo na even način trudi, pa ti kaj ne rata, in ne bi smel tega nikakor delati. Tako da, izredna umetnost, kako komunicirati, da razum moškega zbudimo. Izredna umetnost. Kako se pa dotakniti tega, preprosto z spretnim govorom, ne samo iz glave, nekaj, kar se napiflaš, nekaj new age teorije, ampak je obvezno treba iz srca delati. Isto mi je rekla sorodnica pred leti, vse govorim, kar si rekel na predavanju, pa nič ni boljš doma začeti z možem. Pa sem mi rekel, le, itak, če si ti vidi, da si se napiflala nekaj, še kar pa misliš, da si boljša od njega, zato ker pač ne piješ, ampak ti ga pa na drug način biksaš. Je to tudi povezano eno z drugim. In ne more, ni mogla slišati. Tako da, lahko dam par primerov komunikacije, res žive, močne, ki vam lahko pomaga dobiti uvid v to, kje imamo vse rezerve, kar se tiče dela na teh področjih. Tako da, recimo pred leti mi je babica rada rekla, ko sem prišel domov, je rekla, Andrej, kdaj boš, tam tole ena stvar popravim, Andrej, kdaj boš pet po drve, ne, mrzli je pet po drve, drve prinese hiša. In res, ne, ker namaram, da se babica pri 80 letih, da se zbrento drv matra po hribu, sem šel po drve, ampak tako malo z muko, ne, nisem glih tist, da bi komi čakal, da grem tja. Danes, ko pridem domov, babica sem tako naredi, ko me vidi. Razum. Tebe tudi kaj zjebe? Reče. In še predne reče to, jaz že vidim se, celo avtomatsko, tukaj ti gre. Ne? Razumete. Sestra isto pred leti. Zdaj lahko reče, čakaj, to je manipulacija, ej, pa zakaj tega treba? Zato pa pravim, da je treba imeti lahkoten lifestyle, kjer imaš čas se tako igrati pa zabavati, če je pa stalno vse dozirano pa temperano pa napeto, kje boš imel še vole za to? In dan se ravno ta dimenzija manjka, zato pa moški pa vidite, imajo v službi ogromno agresije neke in če prideš še domov, kjer je stalno nekaj temperano pa zgubimo vrednost en za drugega. In vidite, zadnjič smo na predavanju o čustvih govorili, da subtilno prevlada nad fizičnim. Se pravi, misli oblikujejo telo nam fizično. Isto, moški smo predstavniki, se pravi fizika, neka sila, moč, ženske ste pa ta subtilna eleganca, ki pa na diskret način vplivate na to, kako se svet okrog vas odvija. Ne tako, da boste direktno probali voditi, ampak tako, da na elegant način probate v moških zbuditi, da bomo vse, kar delamo, dejansko se pokazali za vašo idejo. Poznate rek, da vi ste kot vrat, ki vrača glavo. In zato je tudi narava vas zaščitila v obliki tega, da imate močnejši vpliv na okolico, da je moški, ki te stvari poznajo ali pa poznamo, da lepo delamo z vami. Lepo. Ne, to ne meni, da smo vaši uprode, ampak da preučimo, isto kot preučite, kako delati za stroj, kako za otroki delati, kako življenje, da tudi tukaj se naučimo, kako funkcionirati. In pol mi sestra svoj čas mi kliče, prid po mene, Andrej, na železniško, delam ob 6 v BTC-ju, rabim prevoz.
pa ne bom se pričkal z njo, boter sem jih že od malega, pa res imamo fin odnos. Ajde, greš, malo z muko. Dan danes me kliče na drug način, se pravi, reče samo, ej, Andrej, ti še spiš zjutraj, ne, pol šestih. Pa že takrat, pa zdaj. Zakaj? Ja pridem v Ljubljano, veš, pa delam zjutraj tam, pa se bi lagem na avtobus, sam prestopat, pa vreme čudno, pa dolg se nismo že videla, lepo bi te bilo videti kaj. In letiš, ne samo do postaje, do sevnice magari po njem letiš. In zdaj spet cena za to, zelo rečem, čak, pa to je manipulacija, Andrej, učiš nas manipulirati. Veste, tudi vse nas manipulirali, ko smo ga rasli kot otroci, ko ste nas računati učile, hoditi učile. In tukaj, to je vse samo drugo področje učenja. Mi imamo telesa vsi stara toliko pa drugačen, pa kar se tiče teh znanj odnosih, smo pa vsi, reče se celo, da se odnosi za otroki radi zalomijo takrat, ko pridemo mi v leta, oziroma ko pride otroci v leta, kjer smo sami obstali. Razmislite o tem. In kdaj se zelo radi zalomijo odnosi z otroki? Pride v puberteto večino. In tudi takrat marsikaj od nas je šel na svoje, aha, zdaj smo pa na svoje, nismo več starši odvisni, šola ni obvezna. In smo začeli pridobivati samo informativno znanje, ne pa toliko transformativnega ali pa spoznanega znanja. Na kvalitetah, ne samo tukaj. Aha, jaz to vem, radi reče ljudje, to spet ponavljam, ja, vem. Tako da, še en primer recimo. Alkohol, resnejša stvar. Iz posavskih okolišov sem, kjer praktično je to naša, ne, na zastavi bo malo litrca narisa na slovenski. In spet, eden je kar užaljen, če govorim preko tega, ampak malo je zaskrbljujoče to, da je postalo, da se vse okrog tega vrti pri nas. Vidiš na podlagi prazniku, kaj je dejansko religija nacionalna. Vse so okrog litra vina. In vidite, kjerikoli problemi so povezani z alkoholom. Nesreče na cesti, nasilje v družinah. Tako da, primer od kolegice, oče ga pije, ne tukaj, da bi bil nasiln, sem prašal, če ga nasiln, so rekli, da ne, ampak malo smotan, tako otroči. In vedno je pa bilo govora o tem, ja, pa kje si spet bil, pa spet ti pa te tvoji prijatelji, pa je treba tega, te ni škoda, kar je res, ne, kar govorijo, ampak način ni to prav, kako to naredijo. Pa sem pa probil tudi sugerirati kolegice iz stvari, ki sem jih tudi sam v praksi doživel, videl, kako v praksi funkcionirajo. In je prvič to probala po nekaj leto pa pol, pa me kliče, je očel telefon, pravi, hvala ti, končno sem uspela to narediti, kar si rekel. In upiše primer, se pravi, oče je prišel domov, ni mu učitala sama, kje si bil, pa je treba tega, pa. Ampak samo, a ti lepo, da si prišel, zmatrana sem, nekaj se slabo počutim, lepo se mejte, grem pa spat malo prej, v sedmih, pol osmih. Pokazala je, da je nekaj neštino. In gre v sobo, oče ni ne čutil, da nekaj ni vredi. Pride za njo, potrka, praša, po imenu jo, kaj je narobe, zakaj si slabe volje? In punca je jokala v posli, stara nekje 19 let, takrat 20, in ko je oče videl, da je čerka joče, v hipu je vedel, zakaj joče. Da joče zato, ker ga on pije, hkrati pa ni njega obsojala za to, ampak je svojo nemoč pokazala, žalost, kak je težko v tem. In se je oče v hipu, v nekontrolirano zlomu, začel jokati, se je začel prevečvati, šel na pokopališče, 8, 9 zvečer peš, 4 km v eno smer. Drugače ne dela tega, niti ne zahaja na taka mesta. Ni bilo sicer takoj naslednji dan boljš, ampak če se to ponavlja nekje par tednov, par mesecev, no, ne verjetno moč spremeniti karakteristike domačka. Edino, zdaj lahko reče, čaki, ti se prav, če te prav razumem, Andrej, vi nalagate odgovornost za vnašanje očeta na hrbet 19-letne punce. Ne, jaz sem samo predlagam to, na kak način je daleč najbolj učinkovito možno vplivati na nekoga. Pokažite mi en primer na svetu, kjer se je nekdo spremenil, če mu je nekdo učitel, spet piješ, spet ti pa ta tvoja družba, niti enega, ravno kontra. Plus dam primer, mamo te iste osebe sem vprašal, a je kdaj nasiln oče, ne, kadar recimo to. Je rekla ni, ampak če bi pa kdaj, ko je pijan preveč, bi pa sigurno bil, oziroma najverjetneje bil. Pa spet lahko se povežemo s tem, s čimer smo začeli. Da moški, ki deluje na nivoju, se pravi, ko ga čustva premagajo, pa čutila, takrat je naša pamet zaslepljena. In zato še posebej takrat, ko je moški recimo fejst nervozen, fejst živčen, pijan recimo ali pa bolan mentalno, niti podrazno takrat nič neprimernega govoriti. Ker takrat moški naredi bedarijo, učitelj moj je razlagal na lekcijah, ko je v zaporu predaval, trije moški so do njega prišli po predavanju, niso sploh vedeli, zakaj so žensko ubili. Preprosto pa navalo jeze, spet. Zaradi nesporazuma, zaradi neznanja o temu, zaradi nepripravljenosti na življenje. Zato je tako važno tukaj, da se zaščitimo pred temi stvarmi.
spet moški, ki je inteligenten. Danes malo več govorim za ženske, ker ste večinoma dame tukaj. Moški, ki je inteligenten, ne bo nikoli reagiral neprimerno spoh na neprijetne čustva ženske, na recimo kakve besede neprimerne. Meni sestra sama reče, veš, časti, kaj rečem tazga, pa jaz tega ne mislim resno. Sam nekako moram, nekak dam to ven, ni poročena še in sem kot brat, kot boter, nekako 11 let starejši dne, dolžen tudi te stvari absorbirati. Naloga moškega je absorbirati neprijetne emocije ženske, ker vidite, da smo dali prej primer, veliko težje se popolnoma odklopite. Spet eni, ki to zavestno, res na visokih nivojih, recimo preko meditacije, različnih gongi, molitev, to so vse najvišji nivoji, oziroma smer najvišjih nivojev. Tukaj prebijaš to telesno omejitev moškega pa ženskega telesa. Kot duša je vsak od nas ni razlike ženska, moška duša. In je pa to precej redki so taki ljudje, zato smo si lahko zelo v pomoč, recimo zreli moški, zrele ženske, neverjetno pomoč. Tako da, lahko še kak primer podelim. Vidite, kako recimo to, se vam zdi praktično to znanje. Ne? Ja, kaj pa če pri alkoholu ne pomaga to, kar ste rekel? To je treba večkrat ponavljati. Doktor Trsunov, ki pride isto v Slovenijo in sam vidim, jaz sem sam poskušal eno leto nekje navade spremeniti, pa tudi nisem z alkoholom to težavo, pa predvsem z kajenjem marihuane, pa ni šlo kar čez noč. Sam sem res želel, ampak sploh, ko sem prišel v stik za eno gospo, recimo, oziroma s parom iz Brežic, ki sta me dolgo, čeprav sem sam bil nehvaležen, velikrat sem prišel na obisk, pojedel goro solate, spil marsikaj, nič pusto, niti donacije, niti nič, pričakaj, lepo te je bilo videti, pričakaj, več tedno, to več mesecev lahko rečem. In pride čas, ko se je v meni, ko me je prvo, kar je vest pekla, ker sem se tako obnašal do ljudi, ki zaupajo v mene, lahko celo zanimiv primer povem, ker sta mi res dala veliko več, ko sem si zaslužil, takrat upam reči. Je gospod, sicer, ki ni bil prej bolan 20 let nič, kar nekrat zbolel. In je tudi bilo povezano s tem, da je meni recimo določene stvari predal naprej, najverjetneje. Jaz nisem tukaj tega znal ceniti in sem pol s časoma tudi videl, kaj dejansko mi dajeta. Zato je tukaj v praksi vidim ta primer, da je najboljše zdravilo je ljubezen. Ampak ne naivna ljubezen, kar je niti ni ljubezen, ampak je nekaj druga, ampak intelektualno, oziroma inteligentno doprinaša življenje na stavih. In tukaj spet ve, ki imate intuicija zelo močna, lahko točno v piko vete, kaj človek rabi, kaj človek išče. Spet to vam je zakaj dano, zato ker kot mame, kot otrok, ne more otrok povedati, ej mama, zdaj pa daj kuk to plenico zaviješ, ampak se začne dret. Mama pa začuti intuitivno, kaj ne štima z otrokom. Spet, če ga ima rada, če ima fokus nekje drugje, ne bo tega. In tudi zakaj je bila počasih tako močnejša intuicija, povedah je krat 9 imate intuicijo ženske. Danes uči znanost, da nekje ena pa pol do dvakrat močnejša imate. Jaz, kar sem videl v spisih, je vse v praksi drži. In zakaj je tukaj ta razlika? Ker včasih je bil vaš fokus bolj usmerjen na manjši krog ljudi. Se pravi, na sorodnike recimo, na domače bolj. Danes je pa to, vidite, imamo sam Facebook, odpreš 5000 ljudi. In se fokus razbije na 5000 komado in kje boš ti kaj. Ne, isto kot lupi. Če lupo usmeriš na eno točko, lahko skuriš list v parih minutah. Če je pa na celem planetu, pa lih to, kde je toplo vsem. Ne. Zato je spet, da pa dobiš energijo zato, da lahko na tak način komuniciraš z domačimi. Jaz sem tudi to si do neke mere zaslužil s tem, da sem sam naredil velike korake naprej, s pomočjo ostalih, s pomočjo učitelj, prijateljev dobrih. Če pa moški tega ne dela, probati pomagati na primer način. Probati pomagati. Ne tako, da se damo izkoriščati, ampak tako, da iščeš, preučuješ to znanje. Zelo važen segment tudi v odnosih je čas. Vidite, na dopustih se rado reče, ko gremo na dopust, se največ pričkamo en z drugim. Ker smo non-stop skupaj. Včasih, ko niso imeli telefonov, pošte, so si pisali, so čakali na odgovor, en mesec si razmišljal, si celo razmišljal, kaj kar niti ni res, v punci si jo. Ne? In zato recimo vidite, kak dekleta, ko se z nekom spoznavajo, praviloma, to same ste verjetno dali to skozi, načrtno čakate, ne odpišete takoj, da se moški naveže v tistem času na žensko. Danes, ker je vse tako instantno, je vidite, da ni nobenega čara v tem, moški smo lovci po naravi, želimo skozi osvajati nekaj. Zato se reče, da mora biti v ženskah in v moški, da se razume avtomatsko isto, skos neki, česar še ne ve ženska, ena kvaliteta, kjer še ni videl moški v njej, da bomo pa spet to imeli, moramo pa se razvijati iz dneva v dan, iz leta v leto. Če samo s telesom osvojiš moškega, ste ženske vedno v minusu. Ker praviloma moški in telo deluje vedno tako, praviloma, večini, ne vsem, večini je vedno bolj šarmantno, vedno bolj zrelo, tako vidite, kaki so recimo različni tej igralci, filmski, so res šarmantni pri 60-70 letih. Pri damah je praviloma drugače. Če se predvsem s telesom samo poskuša, vedno bo minusom.
Zato je treba predvsem s temi kvalitetami osvojiti človeka. A pa je Andrej pravš, glede na to, da so moderni časi, da pa je ni prav, recimo, da pa ženska osvaja moškega. Čeprav ste lovci. Seveda ne. Ker to na začetku sicer se zdi praktično, ok, ni bilo treba niti vrniti, sama je prišla. Na dolgi rok mu pa postane, bo začel pa razmišljati in čaki, to če je šla do mene, to pomeni, jaz verjetno, ne, nismo se srečali pri 15 ali 18 letih, je tudi še dokjer ga drugega stopila, plus avtomatsko se bo v dinamiki odnosa videli, da bo ona bolj ta, ki bo pelala, ki bo vodila stvari. In bo moški bolj sin taki ženski, kakor pa mož. In do časa tudi pride, kadar recimo poskušate direktno učiti ženske moške, spet najvišji nivo zveze, kjer sta oba en drugem učitla. Sem to danes precej redko. Ne? Večinoma je pa tak, če ženska proba na nespretni način učiti moškega, ali ena opcija je, da se on umakne, spravo, ali v delavnico dobra opcija, ali v gostilno slabša opcija, ali drugi najslabša opcija, ali pa to, da njen sin postane, da otrok postane. Kar je danes precej pogosto, ker imamo vedno kasneje otroke. Čas je bilo recimo pri 20-ih, imela mene mama pa brata pri 21-ih. Dan se je pa pri 30-ih prvega otroka. Je pa avtomatsko pa vas ta potreba materinska prisotna. In zato je tudi s čim to povezano. Recimo, velikrat poskušate ženske pretirano kontrolirati moške. Je tak? Malo pretirano. Ampak to je v vas tudi naravni dar kontrole, ker malega otroka je treba kontrolirati, ko pride na svet. Če ga ne kontroliraš, gre tjale noter, vidite, bo v ocean skočil, pa bo nekam šel in... Ker pa ne izrazimo tega na zdrav način, se pokaže v obliki deviacije. Zato mi pa toliko stvari počnemo v svetu, ki so kontra nekim naravnim priporočilom. Ne, priporočila so to, niso to zakoni, ampak priporočila. Zato se ne priporoča to, ne. Spet, kaj naredi najbolj res zrela ženska, proba vzbuditi v moške mož tak, da bo, reče se, da ženska prva interes pokaže, ampak naredi to tak, da bo pol moški naredil drug korak. Ne pa, da direktno ona gre prvi korak delati. Sam sem dvakrat imel podobno situacijo. Tak, da je boljš to. Tak, da je pa treba v to velike energije vlagati. Zato je treba se o tem pogovarjati. Super zadeve so ženski klubi. Zdaj sem v enem predavu na Gorenjskem v Jesenicah. Super inteligentne osebe tam prisotne. Kjer, ko sem bil v Ukrajini pred leti, sem bil navdušen nad tem, vidim moški klub, sami moški. Jaz sem bil tam najmlajši od vseh, najverjetne 100 moških prisotnih, inteligentnih in sem ogromno obdubil v 3-4 dneh poslušanja intimnih pogovorov moških, na kak način naša cen do drugega. Primer, nobene ločitve nimajo med 60 familijami, kar je svetovna redkost. Ne, obratno zraven pa ženska, dobro prakso, komunikacije, en z drugim predajo in vse funkcionira. Tak da, super knjiga za ženske je Fascinating Womanhood, ker ena... Fascinating Womanhood, to je po angleško. V hrvaščino vem, da je tudi knjiga prevedena. Endelin, Helen Endelin se piše. Ženska? Ja. Mož je napisal pa za moški knjigo. Zelo Men from Steel and Velvet, mislim, da je naslov. Reč pa iz teh tem, najbolj priporočam lekcije od Trsunov, je ruski zdravnik, ki res na zelo močen način poda. Jaz, ko sem ga prvič poslušal, ravno ko smo šla s puncem razen po 6 letih. Najprej sem si mislil, pa kje sem jo najdel, treba tega, 6 let življenja sem vrgel stran. Ko sem njega poslušal, ego trpel, seveda, ne. Poslušam njega. Po parih minutah poslušanja, samo se spremeni ta stavek kot prej, v stavek, kje je ona mene našla. Ker sem videl, kako sem sicer se trudil najbolj, kar znam, ampak na nepravilen način. Odnosi med moški in ženska niso isti, kot odnosi med tak, prijatelji. To moški večinoma smatram. Pa se si povemo stari direkt, pa tak. Ene nijanse so. Zelo dobro pleče sta mož pa žena prijatelja, to je pre njih se vidi, da imate zelo lep odnos vzpostavljen. Ker tudi vprašal sem kolega recimo, kako vama uspeva, da imate tak čist odnos, ne znam, ki ne bazira recimo na samo spolnosti pa na temu, kar je danes velikrat. Prav mi smo prijatelja in spoh ne pomisliš, tuk dobima vse kemije preko druženja, preko skupnih ciljev, da praktično pozabiš na neke druge stvari. Ona skor slepa. Oni pomaga. Res vidiš, kak eni pari znajo božansko lepo funkcionirati. Tako da... sreča. Vete, kako je to srečo? Za to srečo lahko rečem, en avtor pravi, da sreča pride, ko priprave, srečo je priložnost. Jaz ne verjamem v to, da je nekdo pod srečo. Sicer meni so od malega govorili, da sem pod srečno zvezdo rojen, kar res so se lepe stvari stalno dogajale. Ampak praviloma je tak, da je naključje v življenju, težko reči, že beseda samo, naključje. In sploh, če samo na te teme govorim, recimo, zakaj lahko eden nekomu prihodnost ne pove? Aha, ti boš tebe pa čaka srečo čez par let, čez 6, 7, 8 let.
Zakaj nam lahko doktor napove prihodnost? Aha, pazi, imaš sladkorno, pazi, imaš raka. Dobro, doktor, ti je lahko. Mene je trosuno, sam na bazi zvoka me je diagnosticiral. Sam slišal me, je točno vedel, kdo sem pa kaj delam narobe. In sem to v prakso spravil, se je zdravje izboljšalo. Zakaj? Ker ima znanja, ne zato, ker je zdaj tukaj dubo, ne vem kako razsvetljeno, pa ker ima znanja veliko. Znanja o vsem, s čimer ima opravka. Brahmana pomeni nekdo, ki brahman, ki vse, kar nas obdaja, pozna. To so učitelji ali pa zdravniki, ne bi bili brahmane, ki poznajo vsako piko, vsako sestavino življenja na večjih področjih. In zato, ker vidi, kaj ješ, kak daj hodi. Jaz tukaj, recimo, če bi malo pozval, daj hodite spati, kak razmišljate, kak komunicirate, kaj jeste, v veliki meri lahko, pa nisem noben, kak se reče, nobenih sposobnosti, psychic angliško, ne vem, čudežnih, ampak preprosto vidiš malo, kak stvari funkcionirajo. Tako da, isto je v odnosih. Spet, ni zdaj... 5 let, 15 let, tako, pa 20 let. Zdaj vas lani, ki vprašam, a gravitacija je 5 let tako, pa pol 5 let drugač, ali je 5 let tako, pa 5 let še kar tako? Vse spreminja. Razumem, časi se spreminja. Ampak tukaj bom direktno rekel, na televiziji mi vprašal voditelj. Se pravi, če vas prav razumem, verjamete v neke univerzalne zakone? Sem rekel, verjamem. Je pa res, da se časi so specifični, različne vplive imamo, ampak verjamem v univerzalne zakone. Kar so verjeli praktično vsi v preteklosti, tisti, ki so res imeli neke rezultate. A kje pa smo? Kje? Tukaj. Seveda. Če bi bilo tako... Dobar je, dejmo naprej. Dejmo. Zakaj vam to prvo povedati? Ne prepuščite stvari na ključu in ne verjemite v neke stvari, kar se danes. Mi smo padli s prijatelji na finto. Aha, en pokeraš, Chris Moneymaker, še tak priimek ima, da je res direktno za poker reklamo. Uspel mu je. Ampak pač njemu je tudi bilo to dano, da mu uspe. In na račun tega milijoni mladih cele noči igrajo poker, da bo tudi njim lahko to uspe. Tako da ne prepušča stvari na ključu. Spet so stvari, na kjere ne moraš vplivati, ampak naredimo vse, kar lahko, da zmanjšamo verjetnost ali pa povečamo za tisto, da privlačimo stvari, ki bi jih radi imeli v življenju. Dodam še en primer komunikacije zanimive. Tam je še posebej šeč. Recimo primer ženska, naroči moškemu, da ne gre v trgovino, ne prinese mleko. On gre v mleko, po mleko, nazaj prinese ne mleko, pa vse drugo po mleko. Ja. Itak, kaj ponovat naredi žena, kak reagiramo? Ja, napizdi ga. Kaj se misli? Nahruljimo ga, se pravi, drugi že mišla sama in vidite, takoj se v položaj mame postaviš. Če se to naredi enkrat, je že nezdravo za odnos, če se to dogaja 10 let, 100% pa te poleg sebe otroka, ki ne bo hotel doma časa preživljati, pa se ženska čudi, pa zakaj je samo gostilni, nič ga ni doma, nič ni... In spet, jaz se tudi sam svoj čas nisem želel veliko doma vračati, ker sem doma čutil, da ni glih prisotne klime, ki bi jo rad, recimo, da se lahko, spoh doma, ne bi bila ambasada miru pa regeneracije. Zdaj to lahko reče, čaki, pa se smo, ne, to ni, to je zdaj, to, ti nekje v knjigah živiš, bod realen. Ampak poznam familje, kjer imajo na tak način življenje zastavljeno, vse otroke njihove vidim, to so otroci z drugih planetov. Resnično, neverjetno bitje. In zato, kako to pričarati? Spet, vidite, moški lahko živi v eni stavbi, dva, tukaj recimo na trsobi, ima 3x3 sobca lepo, malo je topli čez dan, imaš tam WC, ajde se znajdeš. Ženskam praviloma zelo težko. Ene ste res asketske, ok, se stvari uredijo, drugače pa moški lahko v špajzu živi, praznem magar nekaj časa. Ženska rabite pa, da so stvari estetske, da so stvari lepe. Kaj pa če tudi ženska je sposobna takem živeti, ko ga je ona pa ženska? To je zelo dobrodošlo, čisto. To je redko so take, ampak imamo zelo, zelo pomešane stvari. Spet tukaj, če bi stališča modrosti govoril, vam lahko dam tudi na to odgovor. Ne vem, če pa zanima odgovor na to, ampak sem velik nevijač tega. A sto pa zelo stvar, da z leti starejši kot smo, bolj praviloma smo moški ženskam podobni, ženske pa malenkost bolj te moške kvalitete razvijete. Stopažil to. Kaj učim odrost v tem? Da se preko tega že naše telo, subtilno, na naslednjo epizodo pripravlja. Razumete, kaj to pomeni? A pa bom moški, a bom ženski. Da se samo prisedemo. Zakaj pa do tega pride? Poglejte, eden, ki skozi travo kadi, postane takšen kot travca. Tak, ne. Eden, ki ga skozi pije, postane tak, kot je alkohol. In isto recimo, napravim to, da nujno za ta primer to velja, ampak postaneš takšen, kot je to, kar uživaš. Se pravi, imam kolegico recimo, ki uživa ki je iz Šaleške doline, uživa v krasni glasbi recimo, v zvočnih terapijah, v gongih in resnično taka angelska postaja. Prav vidi se, kakve angelske kvalitete ima. Imaš pa obratno, imaš pa moške, ki uživajo v ženskah, pa vidite, pol z leti, starejši kot so, vedno bolj so po ženščini.
govorijo tako, obnašajo se isto. Obratno imamo ženske, ki ali uživajo v moških, ali pa živimo preveč na moški možat način, spet kot plot okoliščin, ki so nas v to očitno napeljale. Zato je to dobro imeti na umu. In to nam je lahše v pomoč pri odpuščanju, če to znanje poznaš, je veliko lažje komu odpustiti. Čas, kjer se vpraša, pa kje sem si tega zaslužila, zakaj je tega treba. Zato je tako važno, da naredimo red v življenju, da nisi do ničesar negativno vezan, spet tudi do ničesar preveč pozitivno vezan, da imaš neko zdrav balans, zdrav odnos do vseh stvari okrog sebe. Andrej, a lahko vprašam, nič, da bi jaz imela karkoli proti pa to, ampak zakaj je zdaj toliko moških, toliko gejev? Tega je zdaj ful, recimo 50 let, ne vem, mislim, sem nevenga. Ja, razumem. Lete, lete, lahko dam en primer. Spet, tukaj tudi večje. Lete, večje vzrok za vsako stvar, težko reči, kaj je vzrok za kaj. Ampak lahko dam samo en primer, da zelo važno je, zakaj se moški recimo, ni to edini vzrok, da bom jasen. Zakaj se moški recimo načrtno odloči, da sploh ne želi ženska imeti opravka? Zato, ker ima že od samega začetka mogoče slabe izkušnje za ženskami, z mamo ta odnos zelo povezan. Dan danes so redke tiste mame, ki resnično prav se čuti, pa vidiš, da je res. Jaz vidi se oddaleč, ko tako osebo paziš. Oddaleč in moški to občudu in ne pomisliš niti malo, da bi grdo s tako osebo delal. Umrl bi za tako osebo. Dan danes je pa to vse redke je prisotno. Tudi zakaj je ženskam vedno teži to, ker imate slabe izkušnje že starši od samega začetka, če si že strani očeta prizadet, tako pa drugače. Avtomatsko boš začenil vedno bolj sebe ščititi, zelo težko boš moškim zaupal v bodočem življenju. Na račun tega se tudi moškim težko povežeš. Če ne čuti moški polnega zaupanja, polne predaje, ne bo tudi sam čutil ali pa mogel prevzeti polne odgovornosti, ker bo čutil, da je neka blokadica prisotna v odnosu. Pa eno sličico sem videl na spletu pred časom, kjer je mama recimo, mama razočarana kot plot slabih izkušenj z moškimi, reče, jaz ne rabim moških, ne rabim ga. To včerka njena sliši, puberteti, reče, jaz tudi ne rabim moškega, kar dan zelo pogosto vidimo, sploh v šolah. In tudi to se v družbi promovira, ker nije boljše stvari, kot kar nepreskrbljene, nezaščitene ženske v družbi. Prvo, kar je naivne, oziroma lahko se jih izkorišča, tako pa drugače, s razno raznimi obljubami ali pa dostopi. In pa nije boljše stvari, kot kar nemotiviran moški, kar je pa spet, da se ga izkoriščati. Eden, ki nima motivacije, ki nima neustrašnosti, ki nima ljubezni. In ko to sliši njen, se pravi, sin od te gospe, ki to reče, kaj pa on reče? Jaz pa ne želim postati moški. Razumete? Začaren krok. Zato je tak važno, ponavljam, spet, marsikjer me označuje etiketira lega ta. Včeraj sem mogel pisati dodatno pojasnilo za predavanje na eni od državnih institucij, ker so se določeni ljudje začeli pritoževati, češ, da kaj bo pa ta predavo, ki je na črno-bel način in ki spodbuje nasilje nad ženskami. Kar sem poskušal obrazložiti na dolgo pa na kratko, da se ravno kontra stvari spodbuja, da se opolnomoči vsazga posameznika, da moški vemo, da niti na pameti ne sme prije, da sploh grdo delaš za nekom. Nas so v mladih letih, spomnim, kak so nas punce klaftale, nisi pomislil, da bi jo nazaj udaril. Samo vedel si, da si dubil zato, ker si imaš mogoče predolg jezik, niti podrazno pa, da udariš nazaj. In zato je treba tukaj malo globlje te stvari razumeti. In pa videti, da je namen predavan ravno obraten, da se zaščiti vsazga posameznika. Da ne bomo rabili iskati ali krivcev za vse stvari okrog, pa da ne bomo rabili se vrteti v začarni krog, ampak da poskušamo poiskati, kje so vzroki za to, kar se nam dogaja. Tako da najmočnejša oblika ali pa najmočnejša moč ženske je v njeni materinskosti. Otrok ne more ali pa moški ne more ne lepo ravnati za žensko, ki je resnično materinska. Ponavljam pa zraven inteligentno materinska. Zato rad rečem ženskam, izogibite se moških, ki nimajo ali pa ki nimamo vzvišenih ciljev v življenju. Eden, ki sam za sebe živi, ali pa sam za denarnico, ali pa sam za fuzbal, ali pa sam za prijatelje, ni dost. Mora nekaj biti, kar ga... Zakaj? Vite, to je spet s psihologijo povezano. Če ima moški razum, če stano nečem razmišlja, nečem zelo važnem, nečem zelo čistem, ali pa nečem svetem, ne bo sploh padel na to čustveno ravn, pa na sentimentalno ravn, ker bo stalno imel na umu nekaj drugega. Nikola Tesla, recimo. Doktor Gadecki, krasen psiholog, ki pride tudi v Slovenijo, upam, čez nekaj leto dni. Pravi, da noben psiholog ne more moškemu pomagati, moškemu, ki nima misije v svojem življenju. In jaz lahko sam pre sebi vidim, dokler sem pač živel za iz danes na jutr, greš na živce sam sebi in vsem ostalim okrog sebe.
Obratno, ko veš, zakaj živiš ali pa kaj ti je naloga, pičiš naprej. Tudi če okrog tebe se rušijo stvari, boš zbral moč in silo, da greš lahko preko tega. Zato je tako važno, že v otrocih, od mame, od samega štarta, ne vzgajate pupik, kar se tudi, kar je z vašim komentarjem odprej povezano. Večinoma ste mame zelo navezane, še malo bolj, kot večina moških. Ne? In je avtomatsko se na otroka zelo navežete. Ker pa vaša zavest, smo dali primer, vpliva na okolico izredno močno, take volje, kot ste vi, so vsi ostali, je važno, da v otroku vidite heroja, fanto. Ne pa, sinček moj mali, pred 12-ih pa ga še kar za uho, pa kak se boš pa na vlaku znašel, kaj pa če ne boš me kaj jesti. Ker fante se v taki luči vidimo, kakršne nas mame vidite. Zato je to zlo važno, da tukaj zavestno, sploh ko je star 5, 6, 7 let, se priporoča, da postopno, malo po malo otroka skikla, kiklica dol, še vedno ste tam zraven, da vsekakor pokažeš ljubeznivost pa nježnost, ampak da ga takrat v večini, v glavnini moški prevzame. In da gre to delavnico, da gre to na teren, da gre to v hosta, da se postita kakšen dan. To moški rabimo, ker če tega ni, če pa v prevelikem luksuzu rastemo moški, sem pa dal prej primer, to je čutna raven, se pravi čutila pa čustva. Luksuzu pa naša inteligenca spi. Jaz sem včeraj razmišljal tukaj, lahko iskreno povem. Tukaj je zelo prisotna energija uživanja. Ne pridemo se sprostiti. Videl sem, kako mi je teže se usesti za knjigo, teže se zbuditi zjutraj, v 4 zjutraj, teže kaj napisati, ker je v klimi prisotna ta energija uživanja. Za moškega pa, če želi inteligenca nekam imeti, mora čustva pa čutila, mora nekak spet jih tak, da kvalitetno ješ, zadovoliti, to na tem, to imam poskrbljeno. In zato je tako važno, če želite močne moške vzgajati, da se to od samega začetka dela. In če ni takšnega očeta doma v familiji, recimo, primer enostarševske familije, obvezno ga seznaniti, ali pa jo isto, hčerko, isto, seznaniti za nekom, ki ima res take kvalitete močne. Ne rabi ga videti vsak dan. Jaz sem na enem predavanju bil, kjer sta dve sestri prihajali redno. Ena ima otroka, starega 10 let, ločena. In ta fant je samo enkrat na predavanju bil z mamo. In se ga spomnim, kak je tak gledal, prav upijo vse, kar je slišal. Star nekaj 10-11 let. In dan danes, ko gre, prav doma samo od sebe reče, ti tole bi bilo pa všeč njemu, če bi videl, kaj tukaj delam. Ker ima na umu nekaj, da nekdo recimo ceni to, kar počne in ki je nekje prisoten, če ga bo rabo vedno. In res vsake tako časa pišete, se dobimo, se srečamo. Enkrat na leto. Zato je tako važno, da se v vasi funkcionira isto. Da ne živite tako, kot marsi, kjer od vas jih živel, oba službo, ki vas zmatra, pa v garsonjerce ali pa v hišo, pa se z drugimi ne vidiš, ne slišiš. To je tudi, ne, ni ok na dolgi rok, ker pride hitro do naveličanja, do izkoriščanja. Službe so predolge. Koliko časa bi delali, če bi si same zbrali, koliko ur bi delali vsak dan? 4 do 6. Kjer od vas je delala tisto, kar res radi počnete? 1, 2, 3, 4. Pol, Andrej. To se vam v veliki meri vidi. Tudi na, zato je zelo važno, da spet, še posebej mlajšim predamo in tisti, ki ste, vsak od nas, kaj vemo, da imamo pred sabo še 50 let življenja, nikoli ne veš. Delati na temu, da vsak dan delaš tisto, kar rad počneš. Kar rad počneš. Jaz sestra vprašam, koliko ur delaš tisto, kar rada delaš. Ja, enkrat na mesec ali pa dvakrat. Jaz delam vsak dan to po 10 ur. To je moje, to ni delo. Nikad naroden čas, ko reče, da je račun pošel na šolo. Ok, radim tudi nekako, da deluje na dolgi rok, ampak to je fešta. In vsak od nas ima tako področje. Še posebej za vas je pa to ekstra važno, ker ko pride moški domov, pričakuje določene stvari. Se pravi, da bo čisto doma, da bo dišala lepo, da bo lepo, da bo hrana na mizi, da bo hladilnik poln, je tak. In če vas služba izmuči, ko pridete iz službe domov, se pravi, če v službi dajete energijo, in če doma dajete energijo, in če še otrokom, še sorodnikom, stalno sem daješ in po 3-4 letih kolaps, izgorelost. In ženska, ki ni mirna, zadovoljna, avtomatsko zgubi lepoto, zgubi sijaj, zgubi nežnost, za moškega ni več zanimiva. To se pa povezuje s čim? Moški z leti praviloma, razen izjem, ki popolnoma degradirajo, pridobiva dobre lastnosti. Se nauči komunicirati in vidite, moškom je vedno lažje se povezati z družino, recimo novo ali pa žensko. Ženski pa vedno težje. V prvi fazi je zaradi časa, v drugi fazi pa zaradi naveličanosti, pa neke podzavestne blokade pred tem, da še koga spusti v srce, ker jo je resnično prizadel to. Če žensko res kdo prizadaneš, težko tebi. Hakimo piše o tem, da je izredno močna stvar prekletstvo ženske. Da če to dobiš, da greš težko preko tega. Spet zakaj do tega pride, ker moški grdo delamo en z drugim. Zato moškim recimo, ko z njimi govorim, tudi zdaj bomo začeli neke klube, kjer bomo predvsem, sicer bojo skupine verjetno manjše,
ker so redki, ki jih to zanima, ampak so pa zato tukaj bolj dragoceni. Govorili o tem, recimo v sanskritu je isti izraz, kot je za bogatstvo, tudi za žensko. Lakšmi. Pomeni in denar, in bogatstvo, in žensko. Se pravi, če želi eden res imeti obilje bogatstvo doma, mora avtomatsko lepo delati za... In to redko slišiš na predavnih uspehov. Tam se bolj bilda, bolj ne, akcija. Ok, to je tudi treba bildati, ampak obvezno tudi za dame znati lepo poskrbeti. In William Golding, znan, ne vem, ali pisatelj, avtor, rečemo, je zapisal, da ste ženske neumne, ker se pretvarjate, da ste močnejše, da ste enake moške. On pravi, močnejše ste. Da primer, recimo, ne, če dobite, ne vem, pride sadje na mizo, 5 minut imaš takoj sadno kupo, lepo diši, gor, dekoracija, možansko, kar neenkrat. Drug primer, da, če dobiš neko sobco tukaj, ne, 6x6, skladišče prej, dobi ženska to v roke, puf, evo ti imaš tukaj noter, luksus, salon, neki res dom. Pravi, če dobi seme, ne, ženska, imaš otroka v enem letu. Pravi, ampak, če daš pa drek ženski, si lahko pa 100% da boš dobil v zelo kratkem času nazaj eno tako veliko kupico. Potrjeno. In vidite v praksi, poglejte, dolgoročno, ali vidiš pare, ki so neverjetno povezani, srečni, ali pa vidiš pare, ki pa, kjer je pa groza. Tisto umestno poti pravilo ni, ker imate tak močna energija, ženska energija. In je treba se tako, ko za jadrsko energijo, ne možeš to kar vsakem dati roke. Je tako? Vidite, mi smo pa v teh stvarih nepoučeni. Nepoučeni. Tako da, učiti otroke v tem. Zelo bilo, nekaj so napačnem dal, če ne bi zaupravljati. Mislim. Se marsikaj v teh časih je dano. Živimo rezultatno. Tako da. Fukushima. Zato je tako važno, da vidite. In kako vplivate kot ženska na nas? Dal sem zadnjič, imam da primer, od enega, se pravi, od učitelja, od Hakimova. Ena od učenk njegova je žena od enega od premijejev v Aziji. Ampak pravi, ko smo se spoznala, je bilo nič posebnega. Tega ne pove možu, te pa to pove učitelj osebno. Ampak je, ker zna delati, ve, kako ga angažirati, kako ga motivirati. Ta možk postal premijer države danes. In to je ta, recimo, to je tako važno. Vidite, v ozadju, ki se ne bo naprej gurala, ampak ki ga bo na elegant način motivirala, spodbujala. Ta, da prej dokončam to zgodbo v mleku. Ne, in večinoma rečemo, ja pa ne, spet si pozabo, drugič grem sama. In moškemu večinoma je nekaj najhujšega izpadeti slabič v očeh ženske. To je kamen v hrbet. Kaj naredi res sveta ženska, lahko rečem. Ona bi mu rekla, lej, pozabila sem ti reči. Ne, moja napaka, jaz sem pozabila reči, vse ok. In moški sploh, če je malo na ego, bo rekel, ja, pozabila sem reči, ne, drugič tudi zrihti, ok. Pa bo šel pa recimo delavnico ali pa v spalnico, pa bo ali na telefonu videl SMS izpred ene ure, ne, od žene, mleka ne pozabiti, prosim, mleko prines, ali pa listek v žepu, mleko, prosim, s tiskanimi črkami. In kaj bo moški naredil v take situacije? Še po mleko. Potiho se bo lepo splazil čez balkon dole ali pa čez okn, da ga ne vidi, pa prinesel en ajmer mleka ali pa eno kravo, da bo na zihr sam šel za hišo, da bo pomozil. Je tako ali ni tako? Ja. Andrej, kaj pa če rečeš, ko pride brez mleka, pa rečeš, mislim, čist z lepim tonom mu rečeš, a se ti daje nazaj, no? To je v redu, veliko boljš. To je umestna, to je dobro tri. To je dobro tri, tisto prej bi bila po moje pa odlično pet. No, jaz ponovno ne rečem... A pa prav dobro štiri. Ne rečem tega, ne? Ja. A si spet pozabil. Ja. Sam najbrž je zelo važen tudi, kaj čutiš, ne sem kaj rečeš, ne? Pač to je. Zato sem prej omenil to, da je sorodnica, ki je samo iz glave se naučila par teh trikov, ni šlo. Zato sem že zadnjič o tem omenil, kak je to, da vam doma stroji vse pucajo, to ni ok za nas. Meni je rekel pred leti prijatelj, do some menial service, v angleško, se pravi, deli kake preproste stvari, pomivi posodo. To je za tebe zelo fajn, ker dela zelo veliko z ljudmi, da ne boš preveč poletil, pa na račun tega baraba, oziroma da ne boš ponosen preveč. Zato je tako važno, da se redno, da se z rokami čiščenje, recimo, to bi mogli vsi mi delati, da se razume. Znati kuhati vsi mi, da bomo tudi znali moški bolj cent, žensko, da ko je ženska, recimo, ko ima težke dni, da takrat moški kaj skuha, da bo otroci znali to ceniti. In
pa da predvsem se spustiš vsak dan, da, da pa čutiš to, večinoma nam pomaga razviti mehkobo trpljenje. Vidite, tisti, ki imajo res mehko srce, večinoma so šli ljudje skozi neverjetne agonije v življenju. Bližnica do tega pa je poslušati znanje, slično, pa preko tega razvijati kvaliteto. Nimamo pa si okusa za to. Zato je tako važno se družiti za ljudmi, ki imajo kvalitete, kjer bi sam to trat razvijal. Redno družiti, vsak dan. Ker mi se družimo pa z ljudmi, katerim so vrednote bogatstvo, ne, malverzacija, goljofije različne, žlehnoba. Na televiziji se stalno blati zvestoba, tam si naivn, če si izvest. Ne. Zato je tako važno. In to, to pa vse malo po malo, kot taki mali črvički postanejo del našega značaja. Zdaj je važno, da narediš tukaj red, pa da imaš na reden dostop do vsebin, ki so ti v inspiracijo, da se v domov ljudi vabi, ki imajo kvalitete, kjer bi sami radi dobili. Čas so imeli pred hišami stopinje narisane, tak, noge, koliko imajo danes pred trgovinami, če šprite. In to je tudi lahko uporabno, recimo, če bi radi komorkoli doma kaj sporočili, pa da direktno ne govoriš nikomor neč, povabiš recimo enega znanca domov ali pa enega kolega, da je določeno stvar na elegant način preda, da je otroc kaj slišal, recimo, da je starši kaj slišal. Ja. Sem pa že prej, ko sem govoril, nakratko sem omenil učitelj ali pa psihologi, terapevti, včasih več škode kot koristi naredijo v reševanju sploh družinskih težav. Ker primer, če pridete recimo, kot, če pride ženska na konzultacije k moškemu psihologu, večinoma on zna poslušati, ne, kar včasih moški ne zna velikrat. Ena od glavnih napak moških je, da dajemo na svete, ko ve, malo potošte, pojamrate, začnemo moški takoj, ne, zakaj si pa to, zakaj pa nisi bila tih, zakaj pa to, kar večinoma v niglih, nekaj bi moral samo poslušati. In psihologu ni problem poslušati za 50 evrov na uro ali pa 100. Druga stvar, kar je slaba, je to, da se navežete avtomatsko na nekoga, sploh če znam seba poslušati, ti prirastek src. In kar se pa pozna na odnosu do doma, če ima moški eno, recimo, če je ena njemu všeč, bo to ženska avtomatsko čuti. Če ženska nekomu drugemu srce odpira, trosuno to direktno opiše, da vaš mož ni ta, s katerim spite, ampak ta, katerim srce svoje odpirate. Spet, zakaj do tega pride, ker avtomatsko nekomu moraš to podeliti. To moškim povem, če bi radi tem se izognili, delite na sebe. Jaz sam vidim v praksi, zakaj sem imel včasih, ko smo šla s punco pred leti ven, pred 10 leti ven, nekaj me zelo ni mi pasal, ko sem šel v gostilno. Pa sem bil in sit in nič mi ni manjkal. Danes razumem, kaj je to bilo. Ker sem jaz takrat ignoriral ta področja, nisem imel pojma o tem, kako to, kako odnosi deluje, kaj rabim narediti doma, kakve so moje dužnosti do nje. Sem samo za finance poskrbel, pa to je to. In je cena za to, da je avtomatsko, njo je pa naravno te privlači, ko vidiš ljudi, ki so bolj razviti. Spet, če je ženska res sveta oseba, bo tukaj že v umu te stvari odpravila. Ampak to je veliki izziv. Ampak je ravno tisto, kar naredi, kar da absolutno varnost v odnosu. Če v umu ženska smatra, wow, dobila sem super moža, super izbira. Tak moški bo to čutil in bo praviloma se resnično lepo poskušal truditi za tako osebo. Zato so tudi prijateljstva recimo med moškim in žensko. Spet eno so, če si res, ne vem, na zelo, zelo visokem nivoju, lahko, ampak je praviloma se ne priporoča najbolj. Spet, najbolj se družiti pari, recimo, če smo 3-4 pari, se dobimo skupaj. Ampak na enem od predavanj, ko sem o tem govoril, me tak dva dijaka, on me tak gleda, pa prišla sta skupaj, se pravi fant punca, na Gorenjskem na predavanje, pa sem takoj pomislil, da sta fant pa punca. Pa ko tem govorim, on me tak gleda, ne, da praviloma ne obstaja prijateljstvo, res ono, globoko prijateljstvo. Če sta par, super. Ona pa tako, ko to govorim, tako začne delati, vidi, sem, je kar ne začela plesati na stolu. On me pa popredavlja in reče, on, kak, daj ti meni pojasni, ne, kak to. Pa sem že prej tudi govoril o tem, kak bi bilo te všeč, recimo, če bi jaz, recimo, s tvojo punco, šel tako vsako soboto, malo ob Sori, gor na Gorenjske, malo, nič tazga, samo prijateljsko. Pa malo predem gre spati, pošljam SMS, da je sam tako, da vidim, da vse vredi. Pa me tako čum gleda, to je bilo med predavanjem. Pa predavanjem prije do mene, je že malo drugače vprašal. Pa naslednji dan mi piše ona in on, da je začel nekaj čutiti do nje, da je, kak je ne to pove. Da malo se boji, da bi prijateljstvo razpadlo in da imel sem pa podobne izkušnje z mladih let, isto fant ne veš. Zelo dobre, oziroma družil se z dvema dekletoma, nisem z nobeno nič imel. Ampak mislil sem, da le, če bom naredil korak naprej, bo na enoma več prijatelja, ker tako nisi poučen tega. Nisi vprašal nikoga, nihče ti ni povedal. In danes ta par lepo funkcionira, tako da je zato zelo važno, da
tudi če bi radi imeli posluh, recimo vnukov, ko pridejo v ta leta, poznati to področje odnosov in bote videli, s kakim zanimanjem bojo poslušali. Na eni od mariborskih srednjih šol sem predaval 6 ur, na tem je razvad, pa sem pa rekel, da lahko, če želite, še 7 ur ostanemo, pa vam malo te fanti punce, malo, ne, kar je off topic tega, kar smo govorili. In jih je več kot četrt ostali, še 7 ura, prostovoljno. Ko bi rekel, čak to ne zanima otrok. Zato je to zelo dragoceno znanje, ki nam je lahko vsem v pomoč. Tako da, in kaj pravite, a so lahko moški pa ženske prijatelji ali ne? Jaz nisem nevjač tega. Ne. Tako da, lahko smo si dobronamerniki veliki, ampak je, ne priporoča se, da se preveč, kar je pa spet za okolje, v kjerem živimo, lega, spet taj stolik ali sedem žlico, ampak probajte sami sebe vprašati, kak bi vam bilo všeč, recimo, če bi vaš mož hodil z moje sestre, recimo, staro 23 let, tako obča, prijatelja sta, oba sta, recimo, pravnika, najverjetneje ne bi šli stvari skozi. Da, mogoče malo grd primer, ampak sam depoanto podarim. Ne, jaz mislim, tako prijateljstvo v istih letih, pa to, a veste, to. To so tudi... 15, 15, 50, 50, 50, 50 ne zdaj. To mislim, ne. A veš, ne ti iz tistih drugih. To. Ja. Pa tudi, ko ste samska praviloma, večinoma vodi to. Ja, tako, tako boste kmalo vesvali. To je tukaj tako važno narediti. Med, taj zdravi meni. Jaz mislim, da vedno v tem razmerju mora biti taj simpatija z ene strani. Ker drugače sploh ne pride na te, do te povezave. Na tem je pa tako, kot si ti rekel, kaj naslednji korak pomeni za unga druzga, ki pričakoval samo prijatelj. Ja, tako. Vedno in eden praviloma vedno trpi. Ja. Sploh moški pa zelo težko naredi nekaj, od česar nima nobene osebne koristi. Ja. To je tudi razlika recimo v odnosi. Ženske zelo rade tudi pomagate, ni vam težko nekaj narediti, potihem računate na nekaj, da bo tudi v zameno prišel za to. Moškega pa zelo težko pripraviš do česar koli, ampak ko nekaj naredi, potem ga ni težko, bo delo. Težko naredi zato... za žensko, ko mu ni naredi do nje. Zato sem prej to nakazal, recimo, kar se na vse nanaša, da je izredno važno, da en drugega smatrata za daleč, za najboljšo možno izbiro, kar smo dobili. Če recimo, sploh če to žensko misli zelo težko v odnosu, ker imate zelo ta močni vpliv, moški čuti. In če moški prezira žensko, zato je tako važno, da znate s časom manipulirati, dobro, da znate dozirati in druženje in čas, in da ko je kriza v odnosu, da grete do babice, ne poveta recimo može, zdaj smo pa v krizi, razmišljam, da te bom pustila. Ne, moja mama rabi moja družba, rabi pogovor, da se nekaj usedemo, a bi te motili, če gre na kratko do nje za par dni. To je tudi zelo močna stvar, recimo, ladim čist praktičen primer. Garant je imela kjer od vas, ali pa še ima doma malo težke, malo čudnega, težke energije, ker grete na jogo, na telovadbo, na gonge, mož nima mogoče za to okusa, pa se čudi, pa kaj tega treba, pa spet ja hodiš, pa spet ta neka nova družba. Malo je strahu za tem prisotnega. Ker tja pridejo ljudje, ki so recimo nazreli pa razviti, malo se bojiš, da ne bi kazga novega spoznala tam. Kak tem pristopiti recimo? Ena reče, lepa, treba tega, kuk smo pa stari, ampak primer, moja mama isto hodi recimo na sprehode, na jogo, vkus ima drugačen kot oče. In oče, ni bilo očetu veliko všeč, da gre na listco peš zjutri, pa da gre tja, pa tja na jogo. Po pa reče mami, ti kaj pa če bi probala tak, da mu rečeš, da lej, cel teden sem v službi, otroci me namatrajo, pa ko sem jaz živčna, ste še doma vsi poleg mene živčen, a bi te motli, če grem jaz večer malo na jogo, da se malo zdiham, da dam to iz sebe, pa da imam pol doma mir. Pa seveda, ne sem pet, ko sploh sprašuješ. Druga stvar, a bi te motli, ko sem pelil mamo pa sestro k ajurvedskem zdravniku, imela sta po 3 tednih obe, oziroma mama pa babica, obe čudežen rezultat, babici je tumor zginil, brez kakšnih askez velikih, samo mal nijans sta črtali s prehrano. Oče, avtomatsko nismo ga doma vprašali, jaz tudi sem rejel napako, mogo bi očeta, ma saj omenj, za kaj se gre. Vete, koliko je v medijih vsega, prevaranti taki drugačni in to moški takoj, tudi zato ima moški dvomočnejši, to je naloga sploh moških, da teh časih, da malo bolj dvomi. Ne? In je, sem ga zadnjič, ko smo imeli, res krasen pogovor doma. Spet s pomočjo stvari, ki sem se jih izučil drugih avtorjev. Sem samo rekel, ej, oče, koliko bi ta bilo, recimo, vidiš koliko je farmacija dela razne stvari, medicina tudi, no kljub doktorem krasnim, ne, so industrija praviloma dela, nas ima za bedake velikrat. Je rekel, seveda, pa poprašam ti, ampak ne, če alternativa, recimo, dopušča šanse, da je neke preverjene prakse, da tudi ima lahko učink na telo človeka. Ja, zakaj pa ne, treba preveriti.
sem vprašal, bi te motili, recimo, veš, da je šla mama, ne, do zdravnika pred leti, on ga je vrač klical, vrač je tudi rusko, zdravnik po meni zanimiv, pa, a bi te motili, če ti, recimo, če bi te vprašali prej, ej, a bi šel, ne, a gremo lahko do tega zdravnika, recimo, ne, Andrej ga priporoča, plus plaču bo Andrej stri, nobenih stroškov nima z nami, plus spet zraven, da boš, ne, začutil, da vidiš, ali je, ali ni, če pa ne bo, se pokaže, pač gremo po svoje. Pa je spet direktno rekel, pa kaj sploh sprašuješ, to pejte, kaj me sploh sprašujete? Zdaj lahko reče, čaki, pa zakaj, pa koliko smo pa stari, zakaj moram pa... Tukaj je pa pol ta spet element ljubezni, da vidiš, recimo, kaj res ceni moški. Moški ceni, da, oziroma smatra, da mu je ženska zvesta, to smatra, da mu je zvesta, če je zvesta njegovim tudi tem načelom, principom. Čeprav vedemo v umu, da si ženska marske misli svoje, ampak da mu da to zadovoljstvo, da se strinja z njim. Kar je lahko zdaj spet, čaki, lega, kak je stvari uči. In pa to, da ne da ve vse v tem, s kom ste bile, kdo je vaša prva ljubezen bil, ampak o tem, da ve, kaj se dogaja okrog vas. In če ne bo se spuščal v to, če bo čutil, da ste res iskreni do nas. Če pa čuti, da se nekaj skriva, veliko žensk pride, recimo, z otroki k meni na konzultacije, pa doma ne povejo tega moške, pa povem, ne tega, povejte mu, kam ste šle. Prašite, bi te motili, preber si kaj, nas lahko pride, laga, spoznaš, pokličeš. Ker da se hitro, mal po mal nezaupanje upele v odnos. In imaš iz muhe takoj po parih urah lahko slona. Tako da, to ja, čist nakratko. Takih, ki moški kategorično zavračajo, pa ne upa iti niti z mano na eno predavanje. Ne, nočem doma cirkusa. Razumem. Zdaj ste pa eno važno stvar povedali. Recimo, če ženska preveč zavzeto neki sledi, recimo, če ženska stroga vegetarijanka, ali pa če strogo joga, strogo ne vem kaj, moški bo praviloma a priori proti. Zato je tako važno, recimo, če se za te stvari odločite, da najdete logične koristi, dobrobiti, ki jih bo mož ali pa družina ali pa kdorkoli od tega imel in da jih na elegant način možu predstavite. Spet ponavljam, sem vedel, da bo tega prišel. Če... kaka je razlika med manipulacijo pa diplomacijo? V čem? Samo v nečem, kar je zelo važno za nas, da se naučimo v življenju. V cilju, v motivu. Sam motiv. Če je naš motiv dober, bomo znali na... Jaz vam lahko direktno stvari, veliko bolj direktno povem, ampak ker tudi poskušam vam stvari predstaviti tako, da boste prepoznali vrednost v temu. Pakiraš malo zadeve, kako zgodbo poveš. Ne boš zdaj kot tak tele, kar direktno seka enih stvari. Zato manipulacija pa je, ko je namen čist. Zato je tako važno. Sam se spomnim citata prijatelja. Zakon je borba, zakon je raz. Ni borba. Seveda. Pa dostanemo to, če ga... Zato to, kar ste prej omenili, je zelo važno, da se naučite predstaviti v moškem, da on razvija sam, da bo prepoznal vrednost vsem tem. Ne, jaz z vam sodelujem. Ali pa kdorkoli. Ki jo zanima, ja. Ampak ki jo ponudim pet z mano, to pa to. Koliko je dober. Ne upam, mož bo čist znoru. Kaj bi mu jaz rekel, recimo? Ne poznam ga, pa na pamet govorim. Veš, tja hodimo malo, migamo lepo, telo postane tako čvrsto, tako vidko. Pa jaz se tako spoščen postaneš. Pa te bo pa drug vidn... pogledal. Bo pa zelo znamo. Ampak poveš, greš, lada, zdaj še drugo stvar, recimo, ki ste to omenili. Danes, za kam se ponovati danes dame lepše oblečete? Za doma ali za na cesto? Ja, za doma, ja. Za stalo. Zakaj se pol čudite, če vam moški kdaj ne želijo kupovati kakih lepih oblekc, sploh takih malo bolj romantičnih ali pa seksi oblekc. Če vidi, da doma si oblečena v delozi, ko greš, ne, ko bi na zono, ko greš ven, in inteligent moški ne bo tega hotel delati. Zato se tudi to je zdravo in povezano. Vam priporočam najbolj imeti elegantne, take lahkotne oblačila, dolga oblačila, recimo hlačniki, klesarje, različne. In to je tudi, če bi rad, da bojo videli vas moški ne kot delovno silo doma, ali pa kot enega garača, je treba, probite tak ambijent ustvariti in s frizuro. Zelo močno, recimo energetsko je, so pletenke, pletenke kot kitke, to je zelo močno, pa recimo kakšne te lahkotne, dolge obleke, elegantne. To, več je manj tudi tukaj. Dolge, obvezno dolge. Obvezno dolge. Ja, pa ne kratke, pa visoke pete. Vse to pa vi veste vi. Ne sem prešala, ste rekel dolge. Ampak jaz pa ciste štikle, pravijo moški, to je pa ne čist kratke. Je treba za drugo podnevno. Imamo veliko kategorij moških različnih. Meni kolegica reče, pred leti je rada rekla, je bila tudi malo na podlagi tega čez čas užaljena, ko je videla, da sem to na predavanjih omenil,
da se je čudila, zakaj same playboye srečuje v življenju. Yeah. Ne? Tudi na to, na to je odgovor, recimo. Ja, zato so mislim tako, pa res zelo je simpatična, pa lušna, ampak ni pa, nima pa toliko mogoče še obujene materinske energije prisotne. In avtomatsko privlači take ljudi. Zato, če pa oddajaš in žrevaš materinsko energijo, jaz res, ko vidiš osebo, ki ima to izrazito, spok se ne prebudijo niže želje v človeku, ampak imaš samo željo lepo skrbeti za nekoga takšnega. In Hakimo piše o temu, pa govori o tem, da je vsaka ženska, ki ne izžareva, se pravi, materinska energija je zelo nevarna za okolje, to je malo težek izraz lahko. Ker vidite, kakšno moč ima ženska lepota, ljudje pstijo, moški psti, familijo, otroke, službe, sam gre, sam leti. To je tako važno, da poskušamo vsekakor biti praktičen, ampak kombinirati, balansirati, pa predvsem te kvalitete probati obujati, ženstvene, materinske. In prva dobrobit tega se bo na zdravju poznala. Na zdravju. Človek postane veliko bolj zdrav, srečen. Zato sem prej opisal delavnik, se pravi 4 do 6 ur, idealno. Najbolj zdrave in sijoče so tiste osebe, kjer jo poznam, recimo ženske, da imajo doma kakve joga centre, kakve terapije različne, kakve masaže različne, priloma več ženskami delajo, ali kakve kremice doma delajo, ali ima vrtec mali doma za mali krok otrok zbranih, kjer jo sama zbere. Tako da, ampak vidite, kaka paleta stvari je na izbiro, recimo, paleta obrti različnih in če se malo znajdeš, ste lahko zihr, da vam bo življenje, kakor pa mu rečete, poslalo vse, kar rabite za to. Vse, kar rabite za to. Preverjeno v praksi 100-krat. Najrač bi samo o tem govoril, ker tukaj je glavni vzrok naših problemov. Ker nimamo zaupanja v to. Ampak verjamemo v strah, pa v denar. To je naš, tukaj je pa na nas, da naredimo ta preklop. In da poskušamo biti deležni izmenjav čudežnih, ki smo jih lahko deležni. Tukaj lahko še eno zanimivo temo, čist na kratko dotaknem. Sorodna duša. Kaj je zdaj s tem? Kdo je zdaj tukaj od vas moja sorodna duša? Kako to, da so praviloma vse sorodne duše najverjetno take lepe, ali so močne, ali so bogate? Kako to, da praviloma ni to ena tam v domu starejših, brez zob, recimo? Kako to? Duša je duša. Če govorimo o duši, pol ignoriri telo. Ne? Plus, še to vas lahko vprašam. Poznate, kjer osebo na tem svetu, da resnično ves čas razmišlja zgolj in le za dobrobit ostalih. Zdaj, brez lažne skromnosti, damo lati vsi roke gor, ki mogoče koga poznate takšen ali pa ki se... Zakaj sem to rekel? Ker večinoma je vsakem izmed nas najbolj naravno ali pa zelo blisto, da tudi na svojo dobrobit, na svojo korist iščemo. Vjeta? In vsekakor lahko, če prijete dva skupi, ki imate zelo podobne ideale, podobne motive, podobne lifestyle, super, to je kvalitetna zveza, garant. Ampak ne bi pa smeli ljudje preveč slepo iskati nekoga, ki nas bo v vseh aspektih zadovoljil, ki nas bo vedno poslušal, vedno razumel, vedno toleriral, ker vidite, da je praviloma, imamo vsi manj ali pa več prakse, da v ljudski obliki to ni ravno izvedljivo. Kaj počim odrost? Da obstaja nekdo, ki ima take karakteristike, osebnost, ki ima take lastnosti, ampak da mi večinoma iščemo na napačnih mestih. Kar pa ne pomeni, da bomo zdaj vsak za sebe živeli, ravno preko odnosa s drugimi ljudmi in še posebej z možem, ženo, obujaš ta svoj izvorni odnos lahko. In samo to je edini odnos, ki ti nikoli ne bo dozet in ki ti lahko v vseh aspektih polno zadovolji. Tako da, malo kot pogled moj na to ali pa pogled ved isto na to področje. Ni mogoče najbolj romantično, ampak je ekstra romantično, ko vidiš kakšna paleta različnih občutkov, ki se nikoli ne nehajo preko tega dostopno. In pa, če je kjerakoli zveza malo zgubila čar, ne, so vedno na začetku medeni teden, pol drugi teden je ne, sladki teden, je v temu, da kogarkoli bi radi spet videli v najboljši možni luči, da delite ali pa delimo na tem, da ga bomo začeli poskušati služiti inteligentno. Ne po svoje, kdaj gremo tja, kdaj me boš tja pelel, kdaj mi boš to kupil, ampak kaj lahko danes kuham za tebe, kam lahko te danes, a te malo zmasiram. Razumete? Ker vidite, ko smo zaljubljeni nekoga, ga vidiš kot angela, dušica. Poljko pa nekje, ko si ga pa začneš malo lastiti, pa se pa naši ego ti pokažejo. To se še posebej pri otrocih pokaže, ko so stari 15-16, ko poskušajo starši dobro namerno po svoje z njimi delati. Tako da je tudi to zdravilo za zvezo, kako obuditi,
odnos, probi inteligentno mu začeti doprinašati. Tako da, evo, tema bogata, široka, smo poskušali čim bolj jedrnato stvari zajeti v eno tako kratek paket. Za konc pa ena zgodbica, malo za šalo, malo za res. Pred leti je ena gospa prišla v Ugljan in je slišala, da ima tukaj eno stavbo z 6 nadstropji, kjer noter imaš razne kategorije moških. In edini zakon, edino pravilo je v tem, da ko greš v više nadstropje, se ne smeš več vračati. Poznaš, ker to svoj. In pride na recepcijo, se lepo piše, vse anonimno, ok, super, ne, nobenih imen. Pride v prvi štuk in piše na vratih, ta etaža je pa za ženske, tukaj so moški, ki zelo radi delajo. Sem mislil, wow, super, končno, ne, nimam take prakse dobre odprej, vzamem. Pa že hoče iti noter, pa je nekaj reče, čaki dekle, lej. Tole gor imaš pol bajta, 3/4 hiše, da je nekaj biksat, no še nikoli vedela, če ne greš naprej. In gre tretji štuk, vidi na vratih napis, moški so tukaj, ki radi delajo, ki so zelo bogati. Pa si misli, pravi, ne, nekaj biksat, ne, tudi financ, varnost poskrbljena, vzamem. Pa spet hoče iti že noter, pa je nekaj reče, ej dekle, nekaj biksat, no, gor glej, še 3 etaže so, ne, veš kaj ti bo, te bo grizli čez čas, če ne. Če nisi brihtno v tej situaciji. In hoče že naprej, gre v četrti štuk, oziroma v tretji štuk, piše na vratih moški, ki radi delajo, ki so bogati, pa še otroke imajo radi. Če si misli, o, pa še družinski človek poleg vsega, ne, senzibilc. In pravi, zdaj pa res vzamem, to je to, zdaj pa nič več nobenih nepremišljen. Hoče iti noter, pa je spet nekaj reče, lej, rekle, lej, še malo še včak. Še boljši je, sigurno. Gre v četrtega. V četrtem vidi, se pravi, radi delajo, bogati so, otroke imajo radi, pa še lepi so povrh vsega. Pa si mislil, to pa ponovati se je rado, kaj izključuje. Zdaj pa res dost dekle nega biksat, prijem za kluko, let noter, pa to je to, pozabi na vse. Če hoče noter, pa se nekaj se upira, pa reče, neč le, idemo še gor, poglejmo še peti štuk. Gre v peto etažo, malo že noge bolijo, ne, stavba visoka, veliko razmišljanja, pa veliko vsega. Pride do vrat, na vratih piše, tukaj so pa moški, ki radi delajo, ki so bogati, ki imajo radi otroke, ki so poleg tega še lepi, pa še boga imajo radi v različnih kulturah. Pa si misli, zdaj pa tekli, zdaj pa res to je pa to, zdaj pa prijim se vrat, vlet noter pa ne razmišlji več nič. In že hoče zagrabiti, pa in nekaj reče, ej punca, 6 gor, tvoja šestica. Šestica. Zamislite si, če ste, kak bi bil v taki situaciji naredil? Jaz bi že v prve vešla. Že spanem zadovoljna. Na peto, na peto. In poskuša prebiti vrata, se ji ne uspe, in jo nekaj pokliče še gor v 6 štuk. Pride do 6 vrat, pa že prvo, kar je bilo malo čudno, je to, da nič ne piše na vrati. Pa si misli, mogoče so tukaj skrivnostni moški, pa so na račun tega malo stvari zapakirali, kar mora biti pri moškem obvezno. In ne, rahlo odpre vrata, pogleda, pa najprej se začudi malo, ker same ženske v tej etaži noter. Pa je drugi tak že videl, ne, si že tak malo prijemljajo druge. Ne, pa pokaže, prid noter, pride noter, zapre vrata, noter na vratih piše pa, ta etaža je za ženske, ki niso nikdar zadovoljne s svojimi moškimi. Tako da imam za šalo. Hvala vam za krasen ambijent, za ponovno pozornost, pa želim vam vse dobro še naprej na vseh področjih življenja. Tako da, hvala vam. Hvala vam.